žrebje, bom rekel, in z vidika tega, da se igra z Italijo, je v redu. Tudi drugače skupina je solidna, torej mi se so vsi premagili v naši skupini. Italijo poznamo, da je dobra ekipa, Srbijo se tudi poznamo, Zirči smo igrali za dve tekmi, tako da Estonija pa Ferski otoki pa tudi moramo biti pozivni. Da se nam ne bi Ferski otoki smo že enkrat igrali 2-2. Govorili smo že več ali manj za Srbi s Ferskim otoki, z Estonci pa z onimi še nismo, tako da se nas ostali, zdaj se bomo dogovorili, kje bomo imeli, da se dogovorimo za odigranje tekem. In s tem bo pač ta zadeva za nekaj časa zaključena, ker je svetovno prvenstvo, pa je s tem pa štart reprezentacije. S kom pa bi vi želeli pričeti kvalifikacijo v septembru? Mislim, da je več ali manj nepomembno. Sigurno mogoče za najprej za lažjimi nasprotniki, kot so Ferski otoki ali pa Estonija, ampak to odločitev prepuščam selektorju, ki bo točno vedel, kaj in kako.